V svetu letno zavržemo kar 1/3 hrane. V Sloveniji je to 150 tisoč ton, kar pomeni, da je to 72 kg na vsakega Slovenca. Čas je, da se vprašamo, kdaj smo nehali spoštovati hrano. In čas je, da strnemo vrste in se skupaj začnemo boriti proti zavrženi hrani. Vendar to ni boj za enega človeka. Boj proti zavrženi hrani se dotika vsakega od nas. Zato potrebujemo energijo, zagon in moč cele Slovenije. Zato vas vabim, da se mi pridružite na tednu nezavržene hrane. To je poziv k dejanjem. Obiščite delavnice, poglejte si spletna predavanja. Pridite v slovenske restauracije, ki bodo pripravile posebne menije iz nezavržene hrane. Pridružite se, obiščite dogodke, šerajte, lajkajte, pogovarjajte se na glas o tem, razpredajte, razpravljajte, organizirajte dogodke, kjer boste uporabili nezavrženo hrano in na ta način podprli akcijo. Gremo!